Elin in iskrice veselja. Zgodba srca o veselju, radosti, pozornosti in prijaznosti. Elin je bila deklica, ki je v sebi nosila nekaj prav posebnega. Bila je kot sončni žarek, ki je sijala vsepovsod, kamor je prišla. Njene oči so bile vedno polne smeha, njen glas pa je zvenel, kot bi pela pomlad sama. Elin je imela prav posebno željo. Želela je širiti veselje. Verjela je, da je veselje nalezljivo in da lahko vsakemu človeku polepša dan. Kjerkoli je bila, je skrbno opazovala ljudi okoli sebe. Če je kdo sedel s sklonjeno glavo, če se kdo ni smejal z drugimi ali je v tišini zrl predse, je Elin to takoj opazila. Nekega sončnega dne med odmorom je opazila svojo sošolko, ki je sedela pod drevesom in žalostno gledala v tla. Drugi otroci so tekali naokrog in se smejali, a ta deklica je bila tiha kot oblaček na jasnem nebu. Elin je hitro stekla do nje, se usedla poleg nje in prijazno rekla: Hej, veš, danes imam v žepu nekaj čisto posebnega. Čarobno iskrico veselja. Lahko ti jo podarim, če želiš. Deklica je presenečeno zazrla vanjo. Elin je iz žepa izvlekla majhne pisane kamenčke, ki jih je prej našla na poti v šolo, ter jih ponudila sošolki. Nato je povedala zgodbo o čarobnih vilinčkih, ki po noči barvajo kamenčke, da bi razveselili otroke. Deklica se je počasi začela smejati, potem pa se je zasmejala na ves glas. Skupaj sta še dolgo klepetali in se smejali, dokler se dekličin obraz ni popolnoma razsvetlil. Elin je vedela, da za širjenje veselja ne potrebuješ velikih stvari. Včasih zadostuje prijazna beseda, včasih prisrčen nasmeh ali majhno darilce iz srca. In najbolj čarobno od vsega, veselje, ki ga je Elin podarila sošolki, se je tisti dan razširilo še naprej, do drugih otrok, učiteljev in vse do domačih, ki so jih doma pričakali. Dragi otroci, veselje je kot iskra, ki preskoči iz srca v srce. Če opazite koga, ki je žalosten ali sam, bodite kot Elin. Pristopite k njemu, mu podarite nasmeh, morda prijazno besedo ali pa le tiho prisotnost. Nikoli ne veste, kako velik čudež lahko ustvarite z majhnimi dejanji.
širite veselje, svet ga vedno potrebuje.